bomo šel helikopter proti tebi, ne, boš stal tukaj na pisti. Ko bo helikopter na piki, boš roke odročil in začel iz vodoravnega položaja ga navajati, da pristane. Ko helikopter pristane, daš minuto na tleh. Na uni strani, ravno tako. Na uni strani ravno tako, pač eden izmed skupine navaja helikopter. Se pravi, iz vodoravne pozicije na vzdol. Čakaj, še to vam povem. Kolega me je vprašal, kako je priporočeno, da se odmakne od helikopterja. Če je to nekje v naravi, nekje na kakšni jasi, ti čakaš helikopter na sredini tiste jase. Jasno? Na sredini. Ko vidiš, da te helikopter zagleda, ko te posadka opazi, ne, se ti postaviš 10 metrov nazaj ali pa 20 metrov nazaj, lahko tudi na rob jase. Da se mu umakneš, da on parkira na sredino. Da ne bo nate pristo. Ne. Kratka, vedno ga moraš čakati na sredini, zato da te opas. Ko te opas, se pa ti umakneš na rob jase in ga tam na robu potem navajaš. Je jasno to? Kaj pa prvo snemo, da prije kam zmahamo, kako bi prije? Postajal ga snega. Helikopter zavi desno, helikopter zavi levo, obrn se za 180, predstavljaš, kako se ti napravi.